Spoštovani, lepo pozdravljeni. Letos Srednja šola Velo Bilo Najdovščina obeležuje 70-letnico delovanja. Jubilej bomo med drugim obeležili z nizom štirih tematskih okroglih miz. Današnjo okroglo mizo, ki predstavlja tudi otvoritev praznovanja 70-letnice šole, smo poimenovali Zdrav duh v zdravem telesu. Na njej gostimo nekdanje pilonovce, ki so se uveljavili na področju športa in medicine. Hvala gostom, da ste se odzvali našemu povabilu in da boste z nami delili utrinke svojega življenja in dela. Hvala. Praznično bomo obarvali tudi nekatere druge šolske dogodke v šolskem letu. Prvi je na vrsti že naslednji teden. Izpeljali bomo projektni dan z naslovom Šola v zrcalu časa. Ta dan bomo razmišljali o vlogi šole skozi čas. Šola je za družbo izrednega pomena. Na razvoj občine, gospodarstva in kulture v njej, ter s tem povezanimi priložnostmi in kvaliteto življenja, ima šola gotovo močen vpliv. Verjamem, da je kvalitetno izobraževanje na Srednji šoli Velo Bilo Najdovščina močno pripomoglo k temu, da je občina bila vedno dobro razvita. Skozi zgodovino 70-ih let je bilo potrebnega precej prilagajanja. Menjali so se programi, prihajalo je do posodobitev učnih načrtov, posodabljali so se tudi pedagoški pristopi. In to zato, da je šola odgovarjala potrebam časa. Ocenjujem, da je tako tudi danes. Šole se nenehno spreminja, včasih mogoče prepočasi, verjetno pa ima to tudi svoj namen. Za namen praznovanja 70-letnice šole smo posneli tudi predstavitveni film, ki ga bomo sedaj premierno predvajali pred začetkom pogovora s prisotnimi gosti. Vabljeni k pogledu in želim vam prijeten večer. Sledi pogovor za našimi gosti. Moje ime je Igor Sever, tukaj na naši šoli sem zaposlen kot profesor športne vzgoje. Danes bom pa vodil ta pogovor. Tako da goste bi kar prosil, da se usedejo na... Kar? Po želji, ni sedežnega reda. Ne sedežnega reda. Z nami so gospod Franc, tako Franc Koren, zdravnik, zaposlen v zdravstvenem domu Ajdovščina, Nina Krašna, zaposlena kot veterinarka, doktorica veterine, Kristina Gnezda Nabrgoj, fizioterapeutka diplomirana in osebna trenerka, in Marko Lipoš, tudi po izobrazbi profesor športne vzgoje, osebni trener, podjetnik. Dobrodošli. Za začetek bi vas prosil, da se predstavite, poveste nekaj o sebi, o svoji karierni poti, mogoče kakšno stvar, ki vas zaznamuje in ki vas bolj opredeljuje. Mogoče bi začeli z Nino. Ja, jaz sem Nina Krašna, prihajam... Prihajam tukaj iz Budan, trenutno živim v Ilirski Bistrici. Po zakončani gimnaziji sem se upisala na veteransko fakulteto in jo pol pred petimi leti končala. Trenutno delam kot veterinarka, predvsem za male živali, ampak najbolj osko področje zanimanja je stomatologija veterinarska. In zdaj delam v treh ambulantah, v študiju stomatologijo. Doktor je vzal, ne?
Me je zadelo zdaj zanimivo, na tvojem utrinku povedal. Jaz sem razmišljal zdaj 70 let je gimnazije. No, če se ozrem nazaj, mineva zdaj pa 44 let, kar sem jaz bil maturant. Taka simetrična številka, lepa. No, od teh let pač nekaj bilo študija, sem pa zdaj 38 let že v zdravstvenem domu v Ajdušni. Začel sem kot splošni zdravnik v domu ostarelih in pol sem delal na Lipi, tja, ki je bila obratna ambulanta najprej. In zelo hitro sem je nasmehnil na srečo, da sem šel pol na specializacijo z interne medicine. In sem jo zaključil in usporedno še iz pljučnih bolezni in še s sladkorno bolezen, tako da imamo zdaj tam ambulanto za vse te stvari. Seveda zdaj v splošni že toliko let na delam več, že od leta 91. No in pač kot bivši pilonov sem začel tje, tako da upisal sem leta, kako je bilo to, 72 na 73 in končal 6 na 77, se pravi, 77 leta sem bil maturant. Zelo lepa leta sem pustil tje, dobil zelo fajn podlago za pol študij naprej. Tudi se spomnim recimo gospa profesorca Severjeva, Silva, je že pokojna, na žalost, pač so že leta nazaj. Se spomnim, kolikrat me je vprašala, sem jo srečal v Ajdušni, tako pač sem rekel, dobro dan, profesorca, kako ste kaj? Oj, je rekla, ampak kaj sem, da je za dosti navadna za fakulteto, to se mi je zdajlo. Tako, kako jo je skrbejno družinsko, da je za dosti znanja podala naprej, da smo bolj uspevali s tem znanjem. Joj, sem rekel, še več, ko za to se da radiš. No, živim drugačne zone, tam smo zidali hišo, rojen sem na Križni gori, to je približno 4 km od Sola. Hodil sem v osnovno šolo vsa leta peš, ni bilo prevozov, kakor zdaj. In tudi v gimnazijo sem hodil peš na avtobus do Ostrine Vodnak, tam je bilo malo bližje, ali pa po zimi na Col. In pol seveda vsak dan na gimnazijo, pa domov z avtobusom, smo bili vozači. Pa sem rad to delal, ker ne vem, vsak trenutek mi je, vsak dan mi je nekaj prinesel, sem več znov. Se mi je zdelo tako, da me bogati, da rastem. No, to bi bilo na kratko, zdaj pač ta specializacija moja, se veste, tudi kakšen najprej še bil že kje pri meni slikali. Pogledamo pljuča, malo govorimo od sladkorne. Zdaj so vozovili znanstveniki, včasih smo strašno prepovedavali, na smeš tega jest, na špedi, na smeš onga, zdaj so začeli z eno tako dieto, pravijo, najbolj, se malo pa ne boliš pacijentom, ker če nije, da prideš skudi. Sam slabo vrno, vidiš. So moderna zdravila, ki jih dajemo do zberi spokovne na koleta nazaj. In recimo, da bo šlo naprej, zdaj mi bomo počasi zaključili to svoje delo. Drugi prihajajo, tudi gimnazija, gdje ste zadolženi za to, da šolate nove ljudi, da bo prihodnost tekla, kakor je treba. Tako da res hvala za vse trud, ki ga vlaga. Podbojate te naše otroke, da rastejo naprej. To hvala. Prosim Kristino, da še pove. Ja, jaz sem pa Kristina Gnezda Naprgoj. Po poklici sem fizioterapeutka, po izobrazbi sem profesor športne vzgoje in fizioterapeut. Trenutno tudi delam kot fizioterapeutka v ortopedski bolnici Valdoltra na športnem oddelku. Po zaključeni gimnaziji jaz sem imela kar veliko dilemo, kaj bi šla študirati, ker so me zanimala zelo različna področja. Po eni strani sem razmišljala o arhitekturi, po drugi strani o veterini in kot tretjo fakulteta za šport. In zdaj sem fizioterapeut. Tako, no, in mogoče lih, ker s pod doktorom eno anekdoto, študijo smo eno, ker smo imeli
predstavitev poklicu, v četrtem letniku, preko smo imeli za pač, napisati, kjer bi šli študirati, so nam predstavili poklice in pač nekakve predvidene omejitve, koliko pač točka rabiš za nek določen študij. In so predstavili fizioterapija in mislim, da je bilo tisto leto 97 ali 98 točk, nekako največ, ne? In sošolki, ki je sedela zdravo, tako, ah, to nas itak ne zanima, ker tu ne bomo delili, ne, in te delam bih tu, tako da, za večerni kruh, ne, tako, tako da, ja, to je Marko. Živjo, jaz sem pa Marko Lipovš, živim tukaj v Ajdovščini, po končanej srednji šoli sem šel na fakulteto za šport, pa zakaj sem se odločil za fakulteto za šport, meni je bilo važno, da sem v športu, nisem niti približno imel ideje, kje bi rad delal in sem pač šel na fakulteto za šport, ker je nekaj v zvezi športa. In še recimo v prvem letniku nisem bil prav prepričan, da je to tu, no. Pa mi je pa rad razmer bil fajn, zanimivo, super klapa smo bili in tudi zdaj mi pa ni žal, no. Sem kar zadovoljen, da sem zbral to pot. Začel sem pa kot v bistvu spremljevalec gibalno ovirana učenca na osnovni šoli Danila Lokarja. Sem bil z njim v razredu, kasneje sem prevzel podaljšano bivanje in tudi nekatere ure športno vzgoje. Usporedno sem bil trener rokometa, ker sem v bistvu ves čas bil aktivni igralec rokometa, tako da sem kasneje še kot trener nadaljeval in usporedno sem potem pa začel tudi z vadbami, no, kar delam zdaj. Imam v bistvu svojo telovadnico, imam vodene skupine pa individualne, tako da v bistvu je tu zdaj moj poklic. Hvala. Gimnazija vse povezuje, vsi ste hodili na ta program. Gotovo so to res zanimiva leta v vseh ozirih. Zanima me, ali pa če bi lahko izpostavili en tak spomin ali pa stvar, ki se vam je res vtisnila in vam je ostala iz teh časov izobraževanja, mogoče spomine kakšne učitelja, kdo je bil vaš razrednik, kakšen sošolc, kaj tazga, kar bi lahko delili z nami. Marko? Moja razredničarka je bila gospa Ivica Blaško, zdaj mislim, da je že v penziji, ne, upokojena. Tako, v bistvu, škoda, da je oni tukaj, no, da bi prvo se zahvalil za potrpežljivost. Mislim, nismo bili, kako bi rekel, nek najbolj prijeten razred, prijetno za voditi, no, si ga mišljam. Tako da je res vsa časti, da je ustrajala z nami, se trudila in dejansko so se tudi uloge pri meni zamenjale, ker sem bil, kot sem prej že omenil, bil podaljšenem bivanjem, tako da sem imel tudi jaz dejansko učence, ne, mlajše. In šele tukaj pole vidiš, koliko v bistvu ene energije je potrebno, da se obadejo s takimi, kot smo mi, ne, ker v bistvu petkrat pove isto stvar in eno upoštevaš, ne, tako da mogoče bi tu, no. Drugače pa, kaj s tem, samo po sebi celotno to obdobje imam zelo lepe spomine, mogoče še najbolj na te izlete skupne, ko smo šli končni izleti, v bistvu, ker tam imaš res čas, da spoznaš še malo boljši in v bistvu učitelje in pa so šolce, ne, ker če ne si v bistvu samo v razredu z njimi in ne poznaš vse te njihove. Hvala. Kar naprej? Ja, moja razredničarka je bila Mateja Ceketodar, tudi lo sam pohvalim. Je bila zelo taka materinska, je zelo lepo skrbela za naš razred, ko smo bili tudi kar dinamični. Pravi izraz. Drugače pa se mi je vtisnilo spomin kar več profesorjev, no, vsak na nek svoj vrsten način. Mogoče bi izpostavila prav gospod Marušič, ja, biologija je tudi mene zelo zanimala. In pri njej smo, mislim, da vsi dobili občutek, da je biologija ne pomeni sam predmet, ki ga poučuje, ampak da je kot neko poslanstvo, ki jo tudi drugače zanima, ki se jo pač na tem področju skozi spopolnjuje. Tako, no, mogoče bi tukaj podarila pomen in vlogo profesorja, ki je eno veliko poslanstvo, sploh če daš to, ki je nek generaciji čez, ne, pač predstavljaš nek predmet in je neka odgovornost, ali boš ta predmet predstavil kot nekaj, kar bojo učenci imeli radi,
ali pa kot nekaj, ki se bojo pač probali izogniti in se potem v nadaljem življenju neč več približati. Ne. Tako da, tudi sama potem pač po končani fakulteti za šport sem imela tudi obvezne prakse, kakor učitelj in kakor je rekel kolega, ne, je res je zahteven poklic in počitam se na dva mesta, se res izsluša se. No. Tudi moja rezničarka je bila profesorca Ivica Vlaško. Mi smo bili, mislim, da na nekih zadnjih generacij, ampak jaz mislim, da se bom ja prej strada. No. Smo bili njeni taki zadnja generacija, zadnji ljubljenčki. Vem, da se zmeraj zagovarjala. Kar se mi je vpisalo v spomin, so bile sigurno te ekskurzije, maturantska ekskurzija, pa kaj se... Mislim, res nam je bilo fajn na gimnaziji. Od profesorjev se moram tudi zahvaliti profesorci Marušič, ker je sigurno odigrala odločilno vlogo za moj poklic. Spomnim se, da smo že v prvem letu nekaj na biološkem krožku, ali kaj smo imeli biološki. Smo cele počitnice prekladali tiste paličnjake, paščurke, patolke. Se nekaj pač nepojemljuha, ne, profesor nas je prepričal, da smo med počitnicami prišli v šolo, pa to počeli. Nekaj nelogično, ampak in sigurno je to odigralo pri meni en odločilnik vlog, da sem se potem tudi odločila za poklic. Tudi hvala. Ja, moj razrednik je bil pa profesor Božidar Kopnik, že pokojnik tudi. Se mi je prav milo storilo, ko sem videl ga na slikah, kde. Fajn človek je bil, športnik po duši, podučil nas je športno vzgojo, tukaj smo se drvatva pač, no. Izjemno rad je igral na gomet, to se spomnim. Meni je skoraj bolj košarka pašala, sem bolj bil, tako malo višji sem bil, malo pa rokomet, ker nisem prav v mladih letih tudi treniral na Zvojih, smo imeli, ker ne, takrat je bil rokomet v povojih, in sem tudi treniral v šolski ekipi rokomet, tako da mi je bil skoraj ljubši rokomet. Samo Kopnik je pa kar rokomet, zelo dosegal uspehe. Draž je bil zelo fajn človek, nas je razumel. Ne vem, tako je bil pravzaprav mogoče včasih skoraj preveč popustljiv, če smo kakšno špičili, okay. Smo se pa res razumeli. No, tako zanimivo je pa bilo tudi to, kako je skrbel za druženje, da smo se res družili tudi enkrat ali pa dvakrat na letu smo imeli športni dan in smo šli peš tle Borsko z lokalc, kako je že na Trtner, kako se reče, no. No in tam je bilo pol, da smo imeli piknik, smo igrali nogomet, razne tekmovanja, kakorkoli smo si zamislili, potko smo metali in take stvari. In nas je pravzaprav na nek način tudi skozi to navadil, da smo bili tudi dodatno aktivni, čeprav glede aktivnosti, saj za hojo meni ni bil problem, ki sem vsak dan hodil do vas, ne? In sem bil dost prepit, kakor zdaj. No, je pa res lep pečat spustil, je pa tako nažalost, da je tako hitro porezen spravila, tako da se mi je res prav miro strelil, zdaj sem vedel, da ve. Slike njegove, ki so bili z razredem, ki je bil slikan z razredne različnimi. No, zdaj mogoče, kar bi pa zdaj še eno zanimivost, da bih omenili tudi te izlete. Mi smo imeli, dobro, tudi ekskurzije so bile, ampak na konci smo imeli mi maturantski izlet z verom, ki je bil 10 dni je trajal. In kar je morda zanimivo, se mi zdi to, tu zdaj ne vem, če se tako dela več, mi smo takrat, je bilo dogovoreno, da smo hodili na Lipo delat popoldne, smo zlagali razne tiste pige odpadne, ali sami ste na palete, tisto smo delali. In smo si na ta način tudi zaslužili dodaten denar, da smo pošli na izlet. To je bilo ena taka pravzaprav zanimiva stvar, mi je, da smo sami doprinesli k temu izleti toliko. In, to mi je ostalo, da sem se spomnil, sem malo gledal na zajbrsku po spominih, pa sem rekel, to moram povedati. Šače Mark, da bo pa ravnatelj v vašem... Ama, no, še ravnatelj, jaz sem v bistvu dal dva ravnatla.
Vpisal sem se pod Miro profesorco Novakovo, ki nas je učila psihologijo. No, in pol pa, če se namudam, je pa nekje, ali je bil tretji letnik, ali tam je prevzel pa Drago, profesor Bratina, je. Tako da jaz sem pod to vladavino, no. In pa, če se namudim, je prišel profesor Lojze naprej za Drago. So bili taki tudi fajni vlatli, no. Mislim, da je profesorca Novakova bila zelo sposobna. Tudi nas je ogromno naučila psihologije. No, izpostavil bi pa mogoče jaz, tle sestra moja Marija, ki je bila v filmu, je omenila predavanja od profesorce Slavničeve Ivane, ki je pa še med nami. Jaz sem res občudoval te ure njene, koliko je ona s srcem to vse govorila. Kako je to potvrla skozi zgodovinske osnove, skozi razne stilne osnove najprej, bolj šele je prišel jezik na vrsto. In to so bila res prav predavanja, kakor je treba. In jaz sem imel slovenščino rad, zažel bitak, ne? In to je bilo pa res tista pika na i, to poslušati, ker jaz tako ljubezno govorila o tej slovenščini. Zdaj so ostali tudi predavali, tudi recimo gospe Boštjančičeve Mare se spomnim za matematiko, pa tu je Tjeklju, ne, to je drug, to je Alba Cigojeva. Kar je mene najbolj pri Cigojevi motilo z začetka, bilo tudi, da ni spregovorila niti besede slovenske v razredu. Tam je kazala, pa smo kazali, kaj je tu, vse tam je red, je rekel. Je bila Maretka, se ti ne ponš, kaj je ponš, kaj je ponš, bila služba, je. Mislim, tak je, ne, mislim, nečkaj se razumel, tam eni so vsaj malo italijansko televizijo videli, so kakšno besedo razumeli, jaz pa še tega. To je super. Hvala. Tako vse vas je ta čas gimnazije zaznamoval, vsi ste izpostavili tudi to druženje izleti, neformalno druženje, ki so najbrž res pomembne, zato da se tudi profesori in učitelji spoznajo iz drugačne perspektive. Na naši šoli smo vedno velik poudarek dali temu in gotovo je tudi to za vas nek faktor, tudi zato, da ste se potem izbrali tako od naprej, poklicno. Zanima me, kaj je pa prav, nekateri ste že omenili, recimo profesorco biologije, kateri faktori so, ne samo gimnazija kot taka, so vplivali na to, da ste zdaj tam, kjer ste. Ne vem, vsi ste tako uspeli, uspevate v svojih poklicih, se razvijete. Kaj je bilo pa tisti faktor, ki je res vplival na to, da ste se odločili, za kar ste se in za to kariero, ki jo imate? Ja, kakor sem že prej povedal, ne, jaz sem dokaj pozno bil, ne, nisem zgodaj vedel, kaj bi rad delal. Mislim, da sem kar pri vseh teh odločitvah bil malo bolj pozen, kakor moji vrstniki. Nekateri vejo tu že zelo zgodaj, kje bi rad delali, jaz nisem vedel. Kakor sem rekel, jaz sem rad se ukvarjal s športom in zato sem preprosto šel na fakulteto za šport. Pač se sliši smešno, ampak tako je bilo. In sem rekel, bom videl, kje bo. In v bistvu se je izkazalo za dobro odločitev. Tako da mislim, da ni tukaj nekih bolj lobih faktorov. Prav pač preprosto, enostavno. Ja, si pa šel svojo pot, se pravi, si šel v svoje podjetniške vode, ti si nekako, če se končaš fakulteto za šport, je ona vanja, pa večkrat tista prva, da si postaneš učitelj, ti pa si. To čel meno tako, narekovaj, bolj zahtevno smer. Ja, v bistvu ta priprava, najbolj me je v bistvu izmeri zanimalo to priprava športnika, telesna priprava športnika. V bistvu,
Ko sem začel kot trener rokometnih ekip, sem videl, da je to dejansko zelo pomembno in sem se začel zanimati za to področje. No. Tako da mogoče me je to potem usmerjalo nekako v to smer in sem videl, da tega v ajduščini v bistvu tiskrat niti ni bilo. Ne. Kar se tega tiče, če si bil na fakulteti za šport, recimo 20-25 let nazaj, skoraj nisem imel kaj delati, si lahko bil učitelj športno vzgoje in to je bilo tu. Zdaj se pa te stvari se začne spreminjati in so razni tečaji, v bistvu smučarski in tako naprej. Nekih hvat pa ni bilo, no mogoče sem videl tukaj neko priložnost in sem jo v bistvu izkoristil. Ja, tudi moja zgodba je v bistvu podobna. Mene so tekom gimnazije zanimala zelo različna področja, tudi zato sem se odločila za gimnazijo, da sem kupila dodatna 4 leta, da bom videla, kaj si želim pač v življenju početi. Sem pa vsa ta cajt trenirala tudi atletiko in no, pač nekako je bom predjetil ta šport. Tam nekje v drugem letniki fakultete za šport sem videla, da me malo bolj vleče bolj v zdravstvene vode, rehabilitacijo. Kakor je že Marko ne, rekel, imaš po default kar nekaj možnosti, lahko si trener, lahko si učitelj, oziroma pač greš svojo pot. Meni pa se pa z leta v leto bolj zdelo, da mogoče me vseeno bolj vleče v zdravstvo, bolj v individualen pristop z pacijentom oziroma stranko. No in v četrtem letniki sem šla na izmenjavo v Rim za pol leta na pač njihovo fakulteto za šport, kamer so imeli tudi en predmet, ki je bil vezan malo bolj na rehabilitacijo. In evo, tisto je bil ta moj moment, sem rekla, evo, to si pa želim. In ko sem prišla nazaj v Slovenijo, sem se odločila, da si vzamem še eno leto, da to res premislim, ker je pač to pomenilo, da bom študirala ob delu. In v bistvu ta želja je pokar kar fajn zrasla, no in sem se odločila, da grem pač še študirati fizioterapijo. Fizioterapijo sem poštudirala ob delu, sem delala počasno v enem fitnesu, kakor pač vaditelj teh individualnih vad, pa skupinskih treningov. In po končanju fizioterapiji so v bistvu Valdol priiskali pripravnika, sem se prijavila, dobila in zdaj sem tudi slaba 4 leta tam zaposlena in evo, mislim, da je to tudi to moje poslanstvo. Malo daljša pot, ma mislim, da je prava. A ja se imam Nina? Na gimnazijo sem se upisala, edin tu sem vedela, da sem naravoslov, da družboslov je meč. Absolutno ne zanima in sem na to tako kampanjsko pospravljala in delala. Naravoslovje je bilo pa pač moje področje. Prvi drugi letnik nekako meni ta matematika mi je šla in vsi so nekako, ok, ti boš profesorca matematike in meni se je ta, tudi idejo sem nekako ponotranila in se rekla, ok, pač to je to. Potem pa prijatelj tretji letnik, pa ta biologija zanimiva, pa profesorca spet. Pa kaj se, pa informativni dnevi, pa kam bi šla, pa kam ne bi šla. In se upišem še na maturo, bom pač iz biologije delala takrat. In meni je to bilo zmeraj bolj zanimivo. Začela sem malo se vsi ukvarjati, malo kinologija me začela zanimati, malo sem dobila stik z veterino. In potem sem rekla, če veterinarska fakulteta, grem pač, da vidim, kako sploh zgleda informativni dnevi. In tam je meni tudi to. Pol pa je sledilo, ker sem se zavedla, kako bi krabiš. Pa sem se od februarja do junija presedela, preučila, da sem zadnje pike dobila, zadnje ocene, vse popravila, da bom ja nekako imela zagotovljeno mesto na fakulteti. In ker sem se v prvi letnik upisala, meni se je pač odprl svet. To je to. To ni druge opcije. Takrat na informativni dan sem šla še na matematiko in mene je tu zgrozilo. To pa ni to. Sploh ni za me. Tako da ja, motivacija je bila definitivno. Tu ja, to ne. In ne vem, kaj bi se zgodilo, če takrat ne bi bila sprejeta. Po mojem bi šla vihovati maturo ali pa ne vem, nekaj. Odločena sem bila, da je tu ena in edina pot. No. Pol pa fakulteta je itak, mislim,
prava klapa, prave stvari v pravem času, tako skupaj rasteš, skupaj se učiš, odkrivaš medicino, ki je neki, tako neke abstraktne stvari, ki se ti zdijo, kar naenkrat postanejo tako logične, jih razumeš in to te kar požira iz letnika v letnik. Kriza meni se mi je zgodila tam konc tretjega letnika. Cela moja gimnazijska generacija je nekako končavala, vsi neki diplomirali, mi pa se s patologijo desali. Ampak ok, zvrcati, pa gremo naprej, pa dokončati in zdaj je to tu, zdaj se ne vidim, ni druga poti. Je to tu. Hvala. Moja zgodba je eno piko drugačna, jaz sem prav razmišljal. Jaz sem prvič prav tako obelodano, da bi šel na medicino, če se namotam, ali je bilo konc 7. ali pa začetka 8. razreda osnovne šole. Pač takrat je bila 8-letka. Zdaj, za kaj se je to v meni razraslo, težko rečem, sem pa dan spet se spominil nazaj. In sem bil star 5 let, sem si jaz zlomil levo roko v komolci. In pol so mi to roko operirali in zrihtali super. Je bilo pa treba pol, po končanju se vse zaceljilo, treba je rehabilitacijo. In takrat so rehabilitacije potekale v Šempetru za bolnico, so bile ne barake za staro bolnico šempetrsko. In pol sem bil v komulo, malo več kot 5 let strtem v tistih barakah in edini med odraslimi pacienti. In meni je zadelo tam toliko lepo, toliko je bilo lušno za me, da ne morate verjeti. Vsi so me razvajali, pa so mi nudili bombone, pa breskvi, pa pomaranče, ne vem kje vse. Ponedna medicinska sestra vem, da mi je kupila mojo prvo knjigo takrat. To je bilo Janko in Milka. In sem razmišljal, da mogoče je tudi tisto bil nek vir, da mi je potem čez toliko let se to ta poklic zdravnika začel dopasti. Kukorkoli, ker se je zaključil 8. razred, sem vedel do svojo smer. Ne moš verjeti. In sem šel na gimnazijo, ker sem vedel, da skozi gimnazijo jaz dobim za dost dober temelj, da grem pol naprej na fakulteto, ker takrat so bili še spremni izpiti celo in si najboljšo podlago dobil v gimnaziji. To je bilo pač temelj za vse veliko. Ja, če si to za tak študij, kakor je medicina, ali pa tudi gradbeništvo, ali pa te stvari si mogo kar na gimnazijo, če si to. Vse so bili tudi skušne druge šole, ima bolj posamezniki, so delili diferencijalne izpite. No in tako da, jaz sem bil že na gimnaziji s ciljem, da bom šel na medicino okolj. In je bilo to stalna smer, ki sem jo opjelo okolj skozi življenje. Ja in pol pa, ker sem prišel na medicino, da prvi letniki so dobro biokemija, biologija, dobra anatomija in to. Čeprav dobro, tisto so stvari, ki se jih moraš dava. To besedno na pamet, ni druge. Potem pa, ker je tretji letnik, se začel pa stvari povezovati med sabo. In potem pa padeš res v take dogodke, kot je tega gospa rekla, zelo zanimivo postane. Povezuješ med sabo, vidiš, da so v telesi fizikalni zakoni, da se pretaka elektrika, da so razni pritiski, krvni pritisk in srčno-žilni sistem, patologija, kako se te stvari, recimo, za kaj ima kakšen težave živci, ker mu propade izolacija do besedno, kapli do jonja. In to znanje iz gimnazije meni izjemno dost pomagalo, res. In potem te zagrabi in delaš in se pregrizeš in res je tudi, da so drugi že končavali tudi pri nas. Mi smo bili pa res tudi pa na patologiji, pa patofiziologija in deli. In potem pa, ker začneš s pacijenti srečevati, to je pa šele višek. Tam pa, tu so potem te zgodbe razno razne ljudi, da te res preuzame. In se nisem ti dar pokesal, da sem šel v smer, no res ne. Tako, to je, da vem, to je taka, tudi zelo težko poklic po eni strani, tudi moraš
ali pa tudi soočati se s smrtjo, ker vidiš, da ne bo šlo na boljš, poskušaš rajšati, kar se da. Zelo dosti ljudi pa tudi rešiš, pomagaš, jih izboljšaš. In to je moje največje zadoščenje, veste, res je to. Kakšen si misli, ja, delaš za denar, ne vem kaj, ima v medicini, ne moraš delati za denar, nikdar. In tisti, ki delajo za denar, ne delajo, prav se mi zdi, no, če kakšen sam za denar. Moraš človeka imeti pred sabo in to je. Tako je bila ta odločitev moja že res leta nazaj in še zmeram me vleče, ker so to take nove stvari, nove skrivnosti. Sem zadnjič bral, recimo, koliko celic vsebuje človeško telo. To je, kako se zdaj to reče, zdaj jaz ne vem prav matematiki iz tabeli, 13 000 milijard, kako se to reče, celic v enem telesu, to je, ne moreš verjetni, to je ogromno. In kako se pa te stvari preklapljajo in prepisujejo in sproti umirajo in nastajajo. In to je taka poezija, no, na nek način, tudi res. Mi pa še, no. Hvala za vaše odgovore. Nekako vsem vam je skupno, da ko ste dobili smer, kam bi radi šli, pa šli preprek. Zdaj ste vseeno že nekaj časa od tega, kar ste končali srednjo šolo. Zanima me sledeče, kako vidite našo šolo, našo gimnazijo, tako od daleč, in mogoče pa še na svet, ali pa idejo, kam se lahko razvijamo, kam bi se morali razvijati, pa so časi so težki in izzivi so tukaj. Ne? Zdaj, eno tako razmišljanje od vas, kako stvar vidite? Težko. Ne vem, najprej recimo to, kot je že gospod povedal, meni se zdi, da gimnazija je kot neka super odskočna deska za naprej, sploh, če nisi še pripravljen na nek poklic, se pravi, da ne še točno veš, kje bi. Mogoče tudi, da že veš, no, ampak pač potrebuješ več časa oziroma neko širšo znanje, no, ker so tudi take pač fakultete naprej. Ne. Zdaj pa tako, jaz mislim, da je super opravljati svoje poslanstvo, in da verjetno treba sam slediti tem trendom. Ne? Digitalizacija je tukaj, je pa treba paziti tudi na to, ne, da ne preveč prevzame pač dijako. Ne? Sigurno je treba tu nenehno povdariti, da ni vse v socialnih omrežjih, tako da jaz mislim, da tukaj je največja bitka, ki imamo. Tudi jaz kot trener, kaj delam s kakšnimi mlajšimi, kar vidiš, pač, da večina prostega časa gre v to smer. Tako da, ker je pač ta populacija, mislim, da je ravno najbolj dovzetna za te stvari in tudi kot oseba se precej še oblikuješ. No. Tako da jaz mislim, da je tu eno tako glavno področje, kjer je treba na nek neagresiven način vplivati, da ne bo preveč tega. Jaz tukaj tudi dam težko nekonstruktiven nasvet, jaz sem po 13 letih zdaj nazaj tukaj v gimnaziji, tudi živim že 13 let na, pač tukaj v Vipavski dolini. Ne vem zdaj, kakšno je stanje trenutno. Mogoče sem jaz pred 13 letmi pogrešila kakšno obšolsko dejavnost. Specifično atletiko, ko sem se vozila po na treninge v Gorico. Nega drugega večjega manjka, ne vem, tiskrat nisem pogrešila ali opazila. Bi mi pa tiskrat dosti olajšilo, če bi imela možnost izvajati treninge bližje. No? Tako da, mogoče kakšne obšolske dejavnosti in s tem bi se mogoče tudi področje tega, kar je prej omenil Marko, ne? Da se pač mladi zmeri bolj družijo na spletu in se mogoče tudi lahko v to smer naredilo. Vlog, da že imate,
nisem prav na tekočem čisto preventivno. Jaz bom rekla tako, mislim, da nam je gimnazija dala vse, kar smo rabili takrat. Razen obšolske dejavnosti, kdor pač vsako področje je bilo mogoče malo boljše ali pa malo slabše razvito. Ko na svet za dijake bi pa bil, ne bi tlejni, ne skrti z govoru, da tega mi niso dali, ampak se vrcati, pa si poiskati informacije imamo in usmeriti energijo v tisto, kar si želimo in potem se nam bo vse nemogoče zdaj, tako, ker je Kristina korak za korakom, pa prideš, da se ti uresničijo tiste sanje, kaj jih imaš. Vse je možno, ampak pač ne smemo pa prelagati odgovornosti na druge, sami vase pogled pa narediti, pa bo. No, že prej sem tu omenil, kako je to zelo dober temelj znanja. Zdaj, kar bi jaz, kako razumem jaz gimnazijo tudi, zdaj eno je znanje, to je nedvomno znanje. Vendar pa se mi zdi, da mora gimnazija narediti tudi zelo dobro podlago glede vrednot, glede etike, morale, glede empatije na koncu koncu, da se znajo ljudje drug od drugega oživeti. Se mi zdi, da je pri posredovanju samo zgolj znanja, da nismo zadost, da ne bi zadost naredili pri teh otrocih naših. Jaz mislim, da je velika veščina v tem, da se tem otrokom da tudi neko drugo dodo, da se znajo pravilno odločati, da živijo za dobro, da se znajo včasih kakšni stvari, če ne gre naprej, tudi odpovedati. Dobro, zdaj doba digitalizacije je pred nami, vsekakor tu se bo še nadaljevalo, vendar se mi zdi, da je ta moralna osnova oziroma pravzaprav bi rekel modrost, ki jo bo gimnazija posredovala učencem naprej, tudi zelo bistvena, veste, pravilno odločanje v različnih situacijah, inovativnost, načrtovanje, pač tu, te stvari, tu se mi vijemo je znanje. Sam narobe je, če se otroci učijo sam zaradi točk. Tu dosti krat jaz gledam vse težko, jaz ne moram posegati v šolski sistem, vendar pa se mi zdi, da bi bilo zelo prav, da se na ti odnosi učili sam zaradi točk, ki jih morajo doseči, da se vam nekam upisali, ampak tudi zaradi sebe, zaradi svoje širine. In če znajo profesori vnesti ta element, se mi zdi, da ogromno naredijo za te mlade ljudi. Je. Znanje ja, znanje na vseh način, vendar tudi res tudi ta, bi rekel, etični naboj, kakorkoli, no, tu se mi zdi, da je zelo pomembno. In kolikor sem jaz tako spomine ohranil na to gimnazijo takrat, mislim, da smo tudi to dobivali, no, pri vseh profesorih. Ta temelj, ali pa narodna zavednost, tu nam manjka, v državi nam manjka narodne zavednosti, da smo Slovenci, da imamo svojo zgodovino, da nas ni treba biti sram napram drugim narodom. Mi imamo izjemne temelje, tisočletne temelje, recimo v jeziku, v pisavi. Take stvari je tu, da bi se zavedali, da smo nekje narod, ki je tje preživo strahovite viharje zgodovinske. Jaz recimo zdaj, še to mi je zdaj padlo na misel. Zdaj se dosti krat pogovarjamo COVID, koliko je to zdaj težka situacija. Veste, koliko težka situacija je bila, ker so bili turški upadi, predstavljeni si. Tisto kočo z blata jemo je malo slame vr. In takrat so sam prvo žulejne reševali, tekli v post, se skrili, vzeli tisto kravco in prašička in vosko, da so preživeli in na novo začeli. Tudi takrat so bile težke stvari. Sam kompetentni ljudje taki, ki so res usidrani nekam, ko jo smo mogli delati zgodovino naprej. Hvala.
argumente še. Eno bo Marko prvi. Hvala za vaše misli. Zdaj imamo hitrejše vprašanje. In sicer, izpostavite en dosežek, na katerega ste ponosni iz vaših gimnazijskih let. Tukaj ne ciljam ne vem kaj, lahko je to ena dobra ocena, en dogodek, ena stvar, ne vem, karkoli se spomnite, se vam ti se vam spomin, če lahko delite z nami. Ja, jaz sem prinesel s sabo en tak dosežek. Se mi zdi, da je bil največji tako za me na gimnaziji, smo enkrat smo imeli eno, kako se je temu rekel, srečine peto dejaško obmejno srečanje Primorske, kako se je imenovalo. Dosti. A še obstaja? Ne. In sem dobil drugo nagrado za literarni prispevk v Kopru 23. aprila 77. leta, tako se je bil maturant. To je bila taka skoraj največja stvar, ki sem v gimnaziji tako dosiril. Drugač pa že tu, da sem dobil res tisti temelj za naprej, za život naprej in študirati in za celo življenje, to je pa nedmožno. No, no a sem prinesel, da vidim pokazal. Bravo! Bravo. Bravo. Zame sigurno, da sem nabrala točke, da sem se lahko pisala. Ta je zelo težka, no? Pa bom prav iskrena. Mislim, da je moj največji dosež, da sem dobila v gimnaziji super moža. Če smo po ocenah, ok. Jaz sem imel recimo eno samo rajo, sem imel v gimnaziji in tu je bila nekaj iz nemščine. In sem zelo ponosen, da sem jo pač izmičil, no? Sem popravil, da sem zelo dobil. No? Da se mi zdelo nemogoče, ampak v bistvu je bila sam fora v temu, da nisem dejansko nič vložil tu pred tem. Tukaj sem se mačkal, da je pa jedna štupika. Hvala. Bližamo se počasi koncu. Še tako, za zaključek. Me zanima, če lahko delite z nami vaše načrte za prihodnost. Kako vidite se vnaprej, vaši mogoče tudi osebno življenje, v karieri. Marko? Ja, moram priznati, trenutno imam kar pestro novo v življenju. Plan je v bistvu, da še v letošnjem letu začnem z gradnjo telovadnice in tako da to je en tak kratkoročni, no, zelo velik projekt, no, in upam, da je v bistvu tudi tu, no, da je tudi ta glavna stvar, no, in ja, vabljeni, no, ko bomo. Jaz imam en tak splošen življenjski cilj in mislim, da je ohranjati nek notranji mir, no, to je pa en skupek vseh področij življenja. Odnosu ali s staršmi ali s partnerjem, vzgoja sina, področje v službi, da se konstantno izobražuješ, da ne vem, nek ta balans, no, med vsem skupaj, ker lahko si superioren v svojem poklici, pa je družina mogoče slabše, lahko je družina super, pa je, ne vem, v poklicu težava. Meni je glavni življenjski cilj ta notranji mir, no, tako, ga ohranjam. Meni je Kristina ukradla, enako. Je vidno smo punce, ne. Vse uskladiti, uživati, poklici uživati doma, uskladiti tajminge, da ni ne eno, ne drugo preobremenjujoče, da mi ne rata naporno dela, da mi ne rata naporno iti domov. In to je to. Točno to. Tako naprej, kakor je zajedno, pa bo. Okay. Hvala. Ja, jaz sem zdaj, v bistvu, zdaj sem že rekel, da sta simetrična številka, ali maturja, drugo leto pomeni 45 leto.
Zdaj, ko si tako delček o domu, jaz bi pa skoraj rekel, da sem pravzaprav hvaležen življenje v sodi, ne vem, kako bi rekel, za vsa leta, da sem pa nekako živo v tem, kar ste izpostavili. In še zmeram, rad delam se poklic, tu je in še nekaj naslednjih let bom delal, ker pa bom še nekaj v pokoji, še ne zdi 4 leta, viš ko mi je. In si želim, da bi še nekako tu teklo, kakor je treba. Drugač, ja, drugač bom vnuke razvajal tu od novo. Ma imam tu druge načrte, zdaj sem malo, sem ogromne hlej, sem bil tiho, da sem začel malo zbirati dane materijale, tudi kakšno knjiščo izdam, tako sicer v samozaložbi. Jaz sem že iz gimnazije ven in še iz konca osnovne šole začel tudi malo pesmi pisati in tako. In se mi je napravil, da me nekaj mapah pohno materijala in zdaj to urejal. In bi jeho na stare leta, zdaj je prancordalo ven, da rekel, da ima na zadnjo cest. In planiram te stvari, no, tako da bi še malo, ne vem, tako, jaz sem imel zmera, brat, res slovenščina je bil moj predmet, že v osnovni šoli. A veste, da sem takrat za medicino prepadla beseda, kam bi šla, če ne bi naredila sprejemnik. Veste, kakšno zbiro sem imel jaz? Ali bom profesor slovenščine, če mi je, ali pa medicino, pa za medicino naredil sprejemnik. Tako da mene je slovenščina pekla takrat zelo. Pa najbrž je pa tudi profesorca Slavičeva bila tisti faktor, ki me je pjeril tu. Ker res smo imeli dobro glavno tako in tudi prej na soli sem tole učitelje, slovenščine je, druga dva, ta Valerija Tratnik, od Jožeta Tratnika žena je bila tudi dobra slovenščine, zelo da si učila. No in tu so zdaj, pa se veste, pa ja, mirno vsekakor neka enotnost tudi med nami vsemi. Tako jaz verjamem in zaupam, da smo Slovenci zdreli ljudi in bomo res nekako to vrednoto miru in sodelovanja ohranjali in penali naprej tudi v kar narod. Se to se zaželimo, da želimo za svoje otroke, za vnuke, za naprej. In tu sem tako težko drač, pa glede žen drugih vse težko poklic, straži tok let, ki daš naprej in res lepo je što do zdaj, da bi šlo še. Ker se bo dano, si pa res vsi želimo neko notranje ravnotežje in da smo res umirili v sebi tudi dobro. Sploh, da so krize nam še bej tu, ali ti ena skrajnost udarja, pa druga. No, mislim, da je boljš da, da bi mogo videti, da smo dobro. Hvala. Temo, kar ste zdaj delili z nami, res nekaj vedeti. Hvala. Mogoče bi zdaj si vzeli še nekaj časa za kakšno vprašanje publike, če ima kdo za naše goste. Jaz bi samo eno pripombo. Gospod Koren je tudi glavni urednik internega glasila zdravstvenega doma in rada z veseljem preberem ta ali drugi njegov prispevek in zelo lepo glasimo. Super. Zdaj malo počivamo, kaj da smo več. Zdaj malo počivamo, čeprav nekaj se nabira že gradiva, da se bez COVID-om ukvarjamo in tako. Ja, jaz sem tudi vesel za to glasilo. Se mi zdi, da mi je kar uspelo in razni pogledi so, razni kotički. Bomo zdaj kakšno post-covidno številko izdali, da bomo spomine na vse to. Ste se pa kalil pri izviru? Ja, jaz sem se kalil pri izviru, pa ja, to pa moram povedati. No. Tako da izvir, ki ga imate še zmeram, je pa je tudi iz naših časov že. Ja, takrat je bilo pa res drugače. To so bile take ciklostirane izdaje. Na roke smo tiste strani zlagali. Pol, da se je bilo tam ekipa, cel tist vredniški odbor smo bili in pol lepo kupčke in smo pol tisto spenjali in
Ma, to so kaj te številke, tako je. Svori pa veselje vsakeč, kar je išel. Tudi dan sem že nekaj svojih stvari objavil. Ma ja, to so kaj začetke. In res in Slamičeva nas je pa znala žokat. Pa bolj ponosna, da tudi rada bo fajn. Še kakšno vprašanje? Kako težko je bilo sklepati te aktivnosti, kot je atletika in rokovec šolo? Predvsem si mogel biti organiziran. Ne? Zdaj, če si hotel imeti lepe ocene, si se mogel učiti. Če si hotel imeti rezultate, si v športu si mogel trenirati. Tako da je bilo kar naporno. Ma pa, ko dobiš nek ustaljen ritem, je to pač normalno. Tako da se da, prideš kdaj pa malo bolj utruje, malo se spočije za vikend in gre mimo. Se da. Hvala. Še kakšno vprašanje? Mogoče? Ja? Ne vem, jaz imam eno tako prozaično vprašanje mogoče. Kakšen bi se vam del recimo idealen delovnik, recimo, ker ste to govorili o tem balansu, ne? Ne vem, ali manjkuje časa, ali pa če je to dovolj, da si v poklicu, ki ga imaš rad, da ne rabiš por prostega časa, ali bi bil boljši kak krajši delovnik, kako to vidite recimo? Pa mogoče, ne vem. Ja, jaz moram povedati, da moj urnik je trenutno zelo naporen. Pač na voljo moraš biti, kadar imajo stranke čas in tu je zjutraj, nekateri drugi pa popovdne pač. Tako da lukno imaš recimo od povdne do štirih in izpade vse tako zelo naporno, malo časa ostane tudi za družino, dejansko pridejo malček prekrajšeni, pa poskušam bolje, zdaj imam v bistvu dva fanta, ki mi pomagata in poskušam tu nekako spraviti spred v balans, ko smo prej govorili. Upam tudi, da ta nova telovadnica mi bo omogočila tudi več prostora, torej bom lahko hkrati imel več stvari in dejansko bom lahko tu si malček razporedil drugače. Tako da sigurno urnik je zelo pomembna stvar, ne? Ker ena stvar potem trpi. Ne? Pri meni trenutno to ni idealno in tako da je v bistvu, ko bi rekel, kratkoročen cilj, ki sem prej rekel, je telovadnica, ima dolgoročen pa je spet, da spravim tu meč bolj v balansno. Ja, meni urnik igra zelo veliko vlogo, sploh zdaj, ko sem mama. Prej, ko sem delala kot trenerka, sem imela tak urnik od on, zjutraj recimo od 7 do 10, po mes sem imela malo pauzo za faks in recimo od 4 naprej. Do 9-10 zvečer. In tako na dolgi rok si nisem predstavljala, da bi tako delala, sploh, ko sem si družino želela. Zdaj, ko sem pa fizioterapeut, imam pa urnik od 7,5 do 3,5 in je super. To se pa dano. Tudi urnika ni. Tudi, kamor sem zaposlena, smo 3 veterinarski entuzijasti in tudi, če gremo domov, se popoldne še nekaj spomnimo, se kličemo, si pošiljamo maile, slike, kaj bi še lahko, ideje, tako da nikoli poklica ne končaš. Tudi, če greš na kavč, pa malo po Facebooki, pa imaš tak same veterinarske kolege, pa vidiš nekaj objavo, pa si nekaj tu prebrati. Tako da nikoli se ne iz te rutine pač ne uspeš rešiti, ampak je pa to, če jaz tega ne vzamem po moje delo, ampak tukaj pač lahko bi si brala pa odkvačka na tist sajt. Tako da, to je tak način življenja, ki ga pa sprejemam tako, kako je, ker sem se upisala, sem moč tega nisem niti toliko zavedala, kako realnost izgleda. Mi pa zdaj ta moment ni žal, je pa usklajevanja doma in razumevanja doma in da pač ni očitanja, zakaj me ni. Je pa to pač bistveno, da tudi moja okoliščina, okolica in bližnji pač razumejo ta moj življenjski stil. Tudi ga vsi sprejemamo, in potem s tem jaz nisem obremenjena in me to osrečujemo. Ja, veste, urniki so zanimive stvari, če me ne vprašate.
Pač so odvisne te stvari tudi od tega, v katerem življenjskem obdobju si. Takrat, ker si tako res mlad in ti je mlada družina, delaš ogromnih stvari. Jaz se spomnim, recimo, jaz sem bil na specializaciji, žena je delala na magisteri, hišo smo zidali, otroci so prihajali, dežuril sem in vse smo naredili na nekako. Pol z leti se mogoče stvari malčko mirijo, moj veljen sistem pade tak, da ti teče. Je pa res to, da najbrž je pri nas zelo podobno. No, reč po medicini je tako, da skoraj si pol podvržen tudi dežurstvom, ki so izmed urnika, pač je nek vec je razpisan. Se mi zdi, da kaj pa vem, nek prosti čas je že prav, da si vzameš dopust, je fajn, da si vzameš tudi kakšne nedelje, če je možno in tako. Vendar, da bi pa točno rekel, ne vem, od do je pa zelo težko reči. Je pa res, da če imaš svoje delo rad, si noter v tem in volje tudi tist prosti čas, dosti krat se spomneš na kakšno stvar, kako bi jo rešil. Ti ni še uspejno ali pa kam bi bilo za poklica. Tako da ne vem, so poklici, kjer so urniki lahko zelo stabilni, so poklici, kjer urniki niso tako stabilni. Če ustrajaš in mogoče tudi zaradi tega, pol dosti krat v medicini ljudje še kaj napišejo, da se skozi to sprostijo. Nekateri so glasbeniki, pojejo, so pevci, so v zborih, pišejo literaturo, drugo tudi slikajo. Prav v tem poklicu zdravniška vem, da je to aspekt stvari. Tako vidim, ker se objavlja v naši interni reviji, mislim, naši izis, pa so notri polno stojavcev. Tako da najbrž nek ventil rabiš, da sproščaš tisto, veliko, da se sprostiš, zdaj hlašanje pa ta ventil je povrešanje. Ni zmeren sam počitek, ampak je lahko tudi neko drugačko ustvarjanje, ker je pa zelo važno, no, če se ne da, da se pa tudi naspiš, ker je treba, da se spočiš, da pa ja tudi. Drugač, ne vem, jaz sem malo razmišljal od teh urnikov, kako je bilo v preteklih rodovih, tudi ni bilo urnika, ne? Naši starši, stari starši, od zore do mraka, stalno so delali, dobro, po noči so se počili, pa delovnik je bil kar naprej, ker so imeli doma kmetije, da potrebno poskrbeti za vse, za živali, za vse. In, ne vem, pač tako se oblikuješ, da nekako resno življenje, da smeš se izčrpavati, tu je mogoče, če pa od tebe preveč pričakujejo, pa tu narobe. Tu so bolj neizkorenosti vse tu. Tam pa možeš tudi znati ustav, ko je včasih, če se ne da, pa kar zanimljati službo, če ne izkoriščajo, da ne se tu pa ja, po moje. Hvala. Hvala za vprašanja. Hvala vam za vaš čas. Hvala Marko, Kristina, Sina in gospod Franc. Mislim, da smo vsi uživali v pogovoru. Hvala vam za tudi tiste bolj globoke besede o miru, ki ga rabimo, ki ga vsi iščemo skozi svoje življenje in ki najbrž edini nam da tisto pravo občutek, da vemo, zakaj smo na tem svetu. Vas, Franc, bi pa za konec prosil, vi ste tudi pesnik, če bi lahko nam prebral eno vašo pesem, da zaključim. Ja, bomo kaj pobrskali v zeli knjižci. Pa eno poče, prej se malo odilo, se mi nekaj kratno vračam. No, ta se mi dopade. Te prve moje zbirke, sem dal naslov Most. Most sem, ki pozna samoto čakajočih bregov.
a s druga pod manom sovraži mojo pot od sanj do večnosti. In potem se mu cvitne vam rosni kapli, preden jo jutro sprejme vase, ko sonce kipi kot neskončna zaveza svetlobe in prebojenja. Most sem, ki pozna lepot ohrepenenja. Pajčevine splet trese veter noč in dan, kot ni življenja. Zdaj ne malo tu, rabi tako. Hvala. Zdaj bi prosil ravnatelja. Moram reči, da mi je bilo prijetno v vaši drugi in sem se dobro počutil. Rad sem sledil pogovoru, ki ste ga z našim zaposlenim Igorjem Peljanim. Verjamem, da so podobne občutki tudi pri vseh zbranih gostih. Tako da še enkrat se vam zahvaljujem za to, da ste se odzvali in da ste z nami delili vaše poglede na čas šolanja v tej stavbi in tudi na življenje nasploh. Marsikatero zadevo, ki smo jo slišali, ali pa, ki ste nas spodbudili k razmisleku iz preteklosti, gotovo bomo uporabili tudi pri načrtovanju prihodnosti. Tako da hvala. V zahvalo vam smo pripravili, naša učiteljica umetnosti skupaj z dijaki je preizkusila eno novo tehniko, in zato smo pripravili en izdelek, vsak od vas ga bo dobil, za spomin in tudi zapisali smo eno, pa če boste vedeli, da je to za 70 let šole, ki je zapisal tukaj, pa tudi od zadnji. Sem se pa spomnil med vašim pogovorom tudi, da je prav, da naredim izjemo za to skupino, ki je z nami, ker je naslov druženja in pogovora zdravo duhu, zdravem telesu, ker tudi pogovor se je dosti teh točk dotikal. Sem se spomnil, da imamo tudi športne kapce in imamo dobro. Odlično. Če boste pa kje pohremljali še, pa vam.